Jaz sem takšen, kakršen sem, poznate me, Tonino Matej iz Tihina, z vsem mojim napakam, mogoče tudi s kakšno dobro stvarjo, ampak takšen bi bil, ne glede na to, ali bi kandidiral s podpisi volivcev, ali bi kandidiral s podporo ene stranke, ali s podporo treh strank, ali s podporo petih strank. Bil bi, kakršen sem. Mateja ne poznam dolgo, ampak odkar ga poznam, sem ugotovila, da je delaven, zanesljiv, discipliniran, ker mi je posebej všeč, zna poslušati različna mnenja. Mi smo bili, tisti, ki ste nekoliko starejši, se boste tega spomnili, ena izmed najbolj razvitih jugoslovanskih občin. Danes pa smo le povprečno razvita slovenska občina. Ja, se mi zdi, da Kamenk rab pač en nov način dela, eno novo ekipo in Matej Tonin je tukaj, se mi zdi, perfekten kandidat. Največje tveganje, ne? Dejansko tveganje teh volitev se mi pa zdi to, da bi še za en mandat izvolili iste ljudje, ki že danes vladajo, in pričakovali drugačne rezultate. Ja, Matej je neobremenjen s kakršnimi koli aferami ali pa s kakršnimi koli vpletenostmi v te kapitalske zdrahe ali pa kapitalske mišmaše, ki se dogajajo po našem mnenju v Kamniku v zadnjem času. Leta 90 so vlado sestavili mladi, tudi okrog 30 let stari in pa neizkušeni ministri. In kakšen je bil rezultat, ustvarili so nam lastno državo. Ker se mene tiče, ima Matej res dobre ideje, najboljše ideje in pa predvsem velike energije, ki je mlad. Ne? To je isto ni in se me res di, da je primern človek, da bi bil res, da bi taha župana imel na Kamenškem. Jaz nisem nobenemu nič dolžen. Za mano ne stojijo nepremičninske agencije in tudi nisem upleten v nobena takšna in drugačna ekonomska in socialna omrežja, ki bojo po volitvah, tako kot od nekaterih drugih kandidatov, terjali svoje usluge nazaj. Že dolga leta spremljam delo župana, sedanjega podžupana in njegove ekipe, in vidim, lahko samo to bi poudaril, da skrbi preveč samo za svoje interese. In to se vidi in to me moti. In jaz mislim, da je skrajni čas, po 16 letih, da pride nova energija, novi ljudje, zaupanja vredni, da vzpostavijo nekaj novega, ker Kamenk si to definitivno zasluži. Mateja Tonina poznam že vrsto let. On je politolog in pozna svoj posel. In sem prepričan, da bi on bil, rekel, prinesel nov veter v našo občino z dobro ekipo, ki bi jo sestavil. Če verjamete ali pa ne, jaz imam energijo, volo, za stvari zapeljamo v Kamenk malo drugače, predvsem pa malo bolj blizu ljudem. Če je Amerika dobila najmlajšega predsednika, pa če je Velika Britanija dobila najmlajšega predsednika vlade, potem lahko tudi Kamenk dobi najmlajšega župana. Največja napaka, ki mi jo očitajo, je ta, da sem mlad, res je, ampak lahko vam pa vse eno obljubo, pa reči, da je to predvolilna, življenjska, kakršnakoli, ki jo bom zagotovo uresničil, in sicer ta pa je, da bo ta moja napaka čist vsak let manjša.